Znač, ura je malo čez 11, po ogledu današnjih vesti sem se odločil, da je dosti zajbancije in gremo pogledati naokrog, kaj se dogaja, da bojo imeli fantje jutri material za vesti, zdaj pa če jih ne bojo naredili, pa ne vem, kaj ne rečem drugega kot, kaj bi rekel Jonas. Kot posod drugot najbrž, tudi tukaj v okolici Škofje Loke, namerava jutri zagoreti nekaj kresov. Navada je pa taka, vsaj kolikor sem seznanjen, da fanti po večini, da mnemo najbrž kakšna punca, ko kresove postavijo, jih potem raj čuvajo. Da se ne zgodi, kot se je že komu, da mu ga kdo drug, naprimer fanti iz sosednje vasi, požgejo. Tako da zdaj se peljamo nekaj čez 11. tlele proti Gorajtam oziroma proti Svetem Duhu, kilometr, dva, tri oddaljen. Oddaljena zadeva iz Škofje Loke. Prej smo že posneli, no najprej si pogledaj, kaj smo prej posneli. Prej smo posneli, kako so namreč postavljali ta kres. Zdaj zavijamo in gremo gledati, kaj se je zgodilo v tem času. Kaj je pretesljiv ga najbrž ne, predvsem nas zanima, kaj se zdaj le dogaja. Čuvanje kresa, kako, na kakšen način, a je že zgoro, a še ni. Tema je povsod drugod, razen tamle v okolici Kresa. Športno društvo Polet, Gorajte, balinišče, kot sem rekel. Tukaj lepa. Čuvaji Kresa. Živjo, fanta. Živjo. Čer. Večer. Živjo. Kaj se gleda? Ena TV oddaja. TV oddaja? Pa pestri večer. In nas drži budne. Evo, še to je treba pokazati. Jalen Pokoren. Opala, se bo videl. Se bo. Se bo, evo, Jalen Pokoren. Bivši nogometni reprezentant. Prihaja od tukaj, ali kako? Seveda, sem tukaj začel. Tukaj začel, na tej, ni, na tej nogometnem igrišču. No, tako je. Ok, ime vama je? Boštjan. Boštjan. In Aleš. Jaz sem rekel, da ste... Sleda pa še dva prijatelja, ne, sedita, ki pijeta v... Tam sta omagala trenutno in sta v zgornjih štukih v posli stihna. Skup potekati. Ob dveh imamo pa menjave. Skup potekati tudi čuvanje. Jaz sem rekel, da sta čuvaja Kresa, je to, bo ta prav naziv. Ja, no in bila se belaš fuzbalerja, ampak da se jih v izmeni, ja. Tako da pač... Čuvata Kres. Čuvava. Dej povej, zakaj je pravzaprav treba čuvati kres? Zato, ker so nam ga lam požgali. Res, te, kako poveš, kaj je o tem, kako je to zgledal, kaj se je zgledal? A kako je zgledal? Ja, tako da smo ga en dan prej postavili, pa so nam ga po Benedvih zjutraj zakuril, pa smo ga pa drugi dan še enkrat postavili. A so kakšne govorice, kaj veste, kdo vam je lansko leto požgal kres? Ne, niti nismo zelo ugotavljali. Ker tudi smo bili prepozni, pač zjutraj ob dveh smo dobili klic, da pač naša stvari na gori in eni golobajzeri so pač to požgali, mi jih nismo mogli, mislim, jih nismo uspeli dobiti. Ja, v bistvu dan smo ga postavili v enih 3-4 urcah. Ja, materijala je pa koliko, približno? Ne bi vedel. Koliko to vrnako, recimo, če tako rečemo, a? Bila ste dve prikolce pa let, ampak finta je, da pol tudi prinesejo vse od doma in omare in to, pač vsak let folk vede. Potem je kres in pol prinesejo, pa mi bo nakup damo. Ja, ste, daj hotel se kaj maščevati, naprimer, letos bi bila idealna prilika. Ba. Ja, mi da se zdaj že mislila, da je tale
VPK je na tek, da se ti prašo malo požetno. Jaz sem mislila. So ko izvidnica poslala ven. Ješ, kaj sem rekel, si mi jo pozdravljen, to je bilo pa to, nič drugega ni bilo. Ne, to pač. A sta kakšna navodila, kako ravnati, če pride, oziroma, če pride kdorkoli? Ne, spontano. Spontano. No in kaj bi naredila, če bi se pojavila tukaj, nekaj ne znam, vse, brez kamer, naprimer, če bi se pojavila? Ja. Kaj ima tako še pripomočke? Ja, tlele imamo naših sklopov športnega društva, ne, so tudi balinari in tle imamo kugle, mi dva dava dve v varžet, ne, vsak, ko narediva na vsako 5 minut obhod. Ja, s telimi. Tako demonstriram, ne, tako pa že. Se zadeve. Tako jih daš v žep, ne, narediš obhod, krog kresa, in če vidiš, pač ne pridi prava, se mu ne zgodi dobro, ne, pač no. Dobil kolen, ne. Pa to je dobro. Ne, tako, kaj je. Ena, so balinari. V glavnem, a je bilo kaj posebno na nočni straži, odkar ste vidva tukaj? Ne, zelo ne, se pravim se zelo. Še najbolj kaj zmaga Manchester na Barcelona? Ja, se pravim se zelo, še nisva dolgo časa. Ja, nisva dolgo časa sama, ker smo, ravno prve smo, nas je bilo še več tukaj, kaj smo. V metli, ja, zdaj smo pa, so pa ostali šli, en je šel da malo spati, pa prije polubi na dvih, tako da. Tema. Kres. To je to. To je to. Izpred kresa, ob pol polnoči, za jutrišnje vesti, najcemec. Imejte se lepo na kresovanju, po pameti, brez ognja. Živjo.